lisica je vzela vrečo in se odpravila z doma. Pred odhodom je svojima lisičkama naročila: Zvitorepki, nocoj boste sami. Polna luna sije in mogoče vaju bo zamikalo ven, ampak v gozdu vaju lahko ujame strašna pošast. Zato nič ven, nikamor iz brloga. Zaprite oči in zaspita. Kam pa greš ti, mamica? Sta vprašali lisički. K mlinarju, prijazen je. Mogoče mi bo spet podaril moko. In če dobim moko, bom vsaki spekla sladko pogačico. Mama lisica je odšla ob potoku navzdol k mlinu, lisički sta smuknili v posteljo. Ker nista mogli zaspati, sta še malo gledali skozi okno. Mimo so švigale kresnice. Samo toliko pojdiva ven, da si naloviva kresničk, je rekla starejša. Ja, se je strinjala mlajša. Svetile nama bodo v brlogu. Lisički sta tekali med drevesi in lovili kresnice. Nič ju ni bilo strah. Ob polni luni se je v gozdu zdelo skoraj tako svetlo kot podnevi. Prav to pa je ugajalo tudi pošasti. Ob polni luni je še laže lovila neprevidne zajčke in lisičke. Ko sta se naši lisički najbolj zabavali, ju je pošast zavohala, zagledala, zgrabila in odnesla v svojo belo palačo, daleč, daleč stran, v globokem gozdu. Mama lisica pa je ta čas ravno prispela k mlinarju. Sam je sedel pred mlinom, poslušal, kako voda žubori čez mlinsko kolo in čakal, da se žito zmelje. Si spet ti, lisica? Je rekel, ko je stopila iz mraka. Pridem po noči, ko pri tebi ni ljudi. Mi boš pomagal tudi nocoj in mi podaril moko. Počakaj, da pometem po mlinu. Mlinar je pometel po mlinu in nabralo se je ravno dovolj moke za lisičino vrečico. Mama lisica se je lepo zahvalila in pohitela, da bi bila čim prej pri lisičkah doma. Ko je prišla v brlog, lisičk nikjer. Odvrgla je vrečo in skočila ven. Zagledala je kresnico in jo vprašala: Si kaj videla, moji lisički? Videla. Najprej sta se igrali, potem ju je pošast odnesla. Bog pomagaj, moji ubogi lisički, je zastokala lisica. Napeti bom morala vse sile, da svoji lisički rešim. In se je napotila k mlinarju. Mlinar, mu je rekla, zelo sem ti hvaležna za moko. Hočem ti storiti nekaj dobrega. Kaj pa? Poročila te bom s carjevo hčerjo. Kako boš to naredila? Se je zasmejal mlinar. Carično sem že večkrat videl v mestu. Všeč mi je. Ampak zagotovo sem zanjo preveč reven in neznaten. Tiho bodi, samo z mano pojdi in me ubogaj. Šla sta v mesto. Pred carskim mestom se je lisica na mestu ustavila in rekla: Skrij se pod most in me počakaj, na dvor grem sama. Mlinar se je skril pod most, lisica pa jo je mahnila naravnost čez pašnike, kjer so pastirji pasli velike črede ovac, konjev in krav. Ukazala je pastirjem: Če vas kdo vpraša, kdo ima v lasti to živino, mu morate takole povedati: Nihče drug kot naš dobri gospodar Mlinarček. Nato je lisica stekla na carski dvor. Car jo je vprašal: Le kaj te je prineslo na naš dvor, lisica? Prišla sem zaradi tvoje hčere, je odvrnila lisica. Zaradi moje hčere? Slišala sem, da ji išče ženina. Zasnubila bi jo za našega dobrega gospodarja Mlinarčka. Je bogata ali ne? Je vprašal car. Še vprašaš? Toliko ovac, konj in krav ima, kolikor je žitnih zrn v polni vreči. Njegov dvor pa je ves iz belega marmorja. Oho, radi bi ga spoznali, je bil car takoj radoveden. Kje pa je? Pod mostom sem ga pustila. Pod mostom? Kaj počne tam?
Ko sva potovala k tebi, so naju napadli in okradli razbojniki. Gospodarju mlinarčku so vzeli čudovito zlato obleko, do golega so ga slekli, zato ga je sram priti. Jaz mu bom priskrbel obleke, je rekel car, ter ukazal svojim ministrom, naj gospodarju mlinarčku odnesejo pod most najlepše obleke. Mlinar se je preoblekel in prišel na dvor. Carični je bil zelo všeč, kar brž sta se poročila. Dan po poroki so v zlato kočijo sedli ženin, njegova nevesta in zvita lisica. Hitimo, hitimo, je priganjala lisica. Palača vse iz belega marmorja je daleč, priti moramo pred nočjo. Seveda, lisici se je mudilo, bo prišla v dvorec strašne pošasti pravočasno, bo rešila svoji mali lisički. Mlinar se je sklonil in zašepetal lisici na uho. Kam bom peljal svojo lepo nevesto? Res je moj mlin ves bel od moke, ampak mlin pač ni bela palača. Tiho bodi, je zašepetala lisica nazaj. Ko so se peljali mimo pašnikov, je nevesta carična vprašala pastirje. Čigave so vse te črede, pastirji? Našemu dobremu gospodarju mlinarčku pripadajo, so odvrnili pastirji, kakor jih je naučila lisica. Mlinar je debelo gledal in lisica mu je spet zašepetala. Tiho bodi. Vozili so se skozi temen gozd. Lisica je bolj in bolj priganjala konje. Seveda, njej se je zares mudilo. Bo prišla v dvorec strašne pošasti pravočasno. Bo rešila svoji mali lisički. Proti večeru so v daljavi zagledali palačo, vso iz belega kamna. Zabobnajte in zapiskajte na vso moč, je lisica zaukazala spremljevalcem zlate kočije. Naj v palači vedo, da prihajamo, sama pa bom stekla naprej, da naročim razkošno večerjo. Spremljevalci so bobnali in piskali slavnostno koračnico, lisica pa se je pognala naprej. Tekla je skozi temni gozd, tekla je hitro, kolikor je mogla, zdirala je po stopnišču bele palače, potokla je po vratih in zavpila. Že prihajajo! Kdo prihaja? Se je zadrla pošast. Cela truma vojakov, ali ne slišiš bobnov? Ne slišiš piščali? Kaj hočejo? Je zatrepetala pošast. Koga hočejo? Tebe vendar! Slišali so, da si hudobna. Konec je s tabo. Ne, je zajavkala pošast. Ne, kaj naj storim? Skri se, hitro se skri, je svetovala lisica. Kam? Kar v peč. Prinesla bom slamo, prinesla bom drva in te zakrila. Nihče ne bo videl. Pošast se je stlačila v peč, lisica je prinesla slamo, prinesla je drva, res je zakrila strašno pošast. Nato pa je zakurila in pošast je v hipu zgorela. Služabniki in služabnice so se silno razveselili. Kaj ukazuješ, lisica? Prvič, odprite kletko, v kateri ste zaprti moji mali lisički. To je bilo hitro storjeno. Lisički sta pritekli iz kletke, naravnost v naročje svoje mame. Drugič, je rekla lisica, skuhajte razkošno večerjo za 100 ljudi, da bo zadosti za vas, za goste in zame in za moji lisički. Služabniki in služabnice so pohiteli, se potrudili. Ko so mlinar, njegova žena carična in njeni spremljevalci prišli pred belo palačo, je že zadišalo po imenitni večerji. Kar vstopite, jih je povabila lisica. Svatje so vstopili, se razgledali po čudovitih prostorih in obstali odprtih ust. Najbolj začuden je bil mlinar sam, ampak lisica je zašepetala, tiho bodi. Zato se je mlinar zasmejal in vzkliknil, saj je prav čeden ta moj dvor, kaj ne, ljuba žena. In je pospremil nevesto po belih stopnicah. Zaživeli so lepo, veselo, samo kaj, ko je mlinarja skrbelo za mlin? Kdo bo popravljal mlinsko kolo? Kdo bo ljudem mlel? Nočem, da vse propade. Poklical je lisico in ji rekel,
lisičkama se boš kmalu vrnila k potoku. Tvoj brlog ni daleč od mojega mlina. Boš ti mlinarica? Lisici se je zdelo dobro. Ona je poskrbela za mlinarja, on pa zanjo. Potem so vsi živeli srečno do konca svojih dni.